Kako že gre sploh, sem že pozabil. To je 151. Bravo, bravo. To je 151. zasedanje tajnega društva UFC. Mi smo še vedno. Luka. Miha. Miha. Rok. In pa Matevž. In Cank. Z nami pa, kaj reč drugega, kaj? Koroška Hobotanca. Dečko, ki ne se kaj pol sezone držal nad gladino, ali pa še malo daljne. Ki bi skor podaril vse možne rekorde, pa je bil tako milosten, da se je raje malo poškodil vmes. Matevž Vidovšek, dobrodošel in hvala, ker si z nami. Ne? Hvala vam. Ja, zdaj največkrat, ko imamo gosta, je svapa, če je, bom rekel, športnik, ne, je prvo vprašanje, pa zakaj nogomet, pač kje si, bom rekel, začel, kdo te je za to, pač v bistvu navdušil, kakšni so bili mogoče te, bom rekel, začetki? Zakaj nogomet, to ne vem. skos samo žoga, pa skos samo gol. Začel sem pri Dravogradu, pa sem z 14. letom šel na Bravo, no. Tako da to so bili neki začetki. Kako je pa prišlo do tega prestopa, če lahko tako rečemo? To so te kakšni, ne vem, skauti Brava videli, ali to je agent zrihtu, ali kako je prišlo do tega? Da greš 14-letni otrok iz Koroške v Ljubljano. Ja, mislim, da je bilo, vse se ne spomnim čisto točno, ampak mislim, da je bilo glede Jaka Viola. Bili vas ma generacija. Aha, je bila vezana trgovina. In je bilo, on je imel agenta že prej in pol mene so določeni klubi po Sloveniji hotli. Potem smo se nekot odločili za Bravo, da bi bila... Ha, je bilo več ponudb. Ja, je bilo več. Ampak Bravo, od Brava je bila nekak najbolj taka, ti je bila najbolj všeč. Mislim, bila je, kako bi rekel, najbolj realna za moj razvoj, pa tudi vedeli smo, da ne bo neki problem za naprej, no, za bilo kam se bi pa šlo. Ampak, če si bil ti 14 let star, se pravi, niti polnoleten, to si pol tudi šolo zamenil, ali kako je bilo to? Tudi šolo zamenil. Prvo leto sem delal na Ravnah, potem pa drug letnik sem se pa prepisal sem na PTT. Tako da, tudi pol, ko sem v tujino šel, sem šolo delal na daljavo, no, tako da. Aha. Pač stanoval si pa sam, ali kako je to, ali si dokažel? V Ljubljani? Ja. V Ljubljani sem bil v dijaškem domu, v Šiški. Ja, pod pravi srednješolec. Ja, ja, ja. ampak branil si pa potem najprej za U15 ekipo, predvidevam, ali za kjer? Branil sem za kadete. Bil sem, že tako je? Ja, kadet. Bil sem, oziroma za 15 leti sem šel, no, tako da. Sem bil kadet, eno leto kadet, bil mi je trener Grabič. Tako da pol po tiste eno leto reprezentanca, pol pa tiste naše slavne dodatne kvalifikacije v Belgiji, takrat je bilo veliko govora glede te reprezentance in so me klubi po svetu bila reko videli, no, tudi šel sem na par prob po Italiji, tako da je bilo kar tisto leto kar velik zanimanja glede vsega. Ko si bil 16 let star, ali ja. Jaz sem tukaj mogoče vprašanje, ne, dostkrat poslušamo ali pa slišimo, da je igral šel na pač preizkušnjo. Kako pa mogoče izgleda ta recimo cela ta neka izkušnja od tega, da te oni pač kontaktirajo, do tega pač recimo, kako tam treniraš skupaj z ekipo, ne vem, imaš ločene treninge, pa te gledajo, ali na kakšen način to poteka? Jaz sem šel na probe, bil sem v Genovi pa v Sassuolo. Poteka čisto, kako bi rekel, normalno. Prideš v klub, preko kluba imaš organizirano vse, kje stanuješ, hrano pa to. Pol pa treningo sem imel z Primavero, pa imel sem tudi z člansko ekipo, se pravi z Serijo A. Tako da tam mislim, da sem po 5 dni, po 8 dni sem bil tam. No. Bilo je tudi zanimanje glede, kako bi rekel, prestopa iz obeh klubov, in Sassuola in Genove, ampak na koncu do tega, kako bi rekel, nismo hoteli na ta, kako bi rekel, velik skok takoj na začetku, no, tako da smo se odločili, da še ostane malo tle. Sej pa recimo, ok, tle si bil v dijaškem domu, ne, v Italijo si šel tudi še kot, bom rekel,
srednješolec, ne. Kako je pa tam recimo potekel sprejem, ko te je v bistvu Atalanta enkrat vzela med svoje? Ja, to je, kako bi rekel, to je ko en velik dijaški dom. Vsi igralci kluba smo pod eno streho, vsak svojo sobo oziroma tudi po dva, no so skupi. Imamo organizirane dva hrana, prevoz na trening, mislim, pomoč glede jezika, glede šole, glede vsega smo bili tam, tako da je organizirano res dobro. Si se naučil italijansko? Sem. Vse sem bil kot 4-5 let tam, tako da sem se kar lepo naučil, ja. Sta ti pa dva rojaka pomagala, ne, v Atalanti? Ja, tudi ja, Jasmin pa Jojo sta bila tudi tam, kar velik sem bil z njimi v prvi ekipi, velik sta me vozila na treninge, tako da bom jima res zavedno hvaležen. Aha, to pa zelo lepo, ja, vidiš, da. Da si pomagamo rojaki. Ja, sej tudi glih pred kratkim, no, smo imeli eno debato, tudi kako je recimo v Ajaxu, ne, tudi nekako recimo Ajax zdaj v mladinskih pač kategorijah išče igralce, bom rekel, ki so iz, pač iz, bom rekel, iste države, kot so igralci v prvi ekipi, ne, recimo Tadić, ne, da tudi nekako mogoče na tak način igralci pač prve ekipe, bom rekel, pomagajo. Koliko je pa recimo bil ta velik preskok, no, ker se eno naša pač kadetska liga je neki, bom rekel, pač Primavera je že ful, bom rekel, više stopnica, smo pač trenirali s prvo ekipo, pa še takrat je se v bistvu Atalanta borila za pač vrh serija, ne. Ja, mislim, da sem prišel v Atalanto, ko je bila v največjem usponu, bi lahko rekel, no. Ni lahko, ampak sem med gomani kar, kako bi rekel, izstopil glede fizike, glede vsega tega, tako da so me z lahkoto priključili prvi ekipi. Tam sem se naučil res velik stvari, ko mi tudi zdaj pomagajo, tako da je bila dobra izkušnja. A to je bil ta trener, a je bil Gasparini, ali kaj, ja, tam, ja. On je takrat največji bum naredil, ja. Ja, on je res, mislim, dober trener, tudi veliko je pomagal glede vsega, če smo kaj potrebovali, tako da res je bilo ok. Ampak nisi pa dobil nikoli prilike v prvi ekipi Atalante, ne? Ne, tudi v Primaveri, kako bi rekel, sem bil v neki senci italijanskih reprezentantov. Oni so imeli gol v italijanskih reprezentantov, ja, v Primaveri. Ja, ja. In vem, da spomnim se prvo leto, ko sem prišel, je bilo dogovoreno, da sem tam, se naučim jezika, navadim okolja, vsega tega, drugo leto začnem kot prvi golman. Mislim, da je bilo 2-3 tedne pred ligo, so podpisali italijanskega reprezentanta in je bilo govora, če ne bo reprezentant igral, ne bo v reprezentanci in tako sem jaz pol, kako bi rekel, izpadel. Ja, izpadel. Aj pa to je kakšen zdaj znani igralec? Ja, zdaj branil v Cremoneze, v Karniseki. V seriji, ja, tako da. Recimo, da so imeli pol vsaj neke. Ja, neke so razloge za to. Sem za nas je vredo, ne. No, pol so pa sledile posoje, ne, iz Atalante najprej. Čakaj. Samo eno ključno vprašanje glede Atalante, ne. Na igral se nisi, ampak a si imel priliko v tem času, ko si bil tam obiskat, oni imajo Festa della Dea, se reče, to je v bistvu ten tak navijaški, gigantski piknik, ki ga organizirajo, si imel priliko to obiskat? Ne, nisem. Škoda. Propalo vprašanje. Pa set emoji, ne. Znači ful žurka, totalno. Pa če li oče zemrš, da set emoji. Kaj boš monteril video. Pa mogoče za pač posojo, no. A ti klub da, ne vem, predlog, kam, ali je to delo agenta, ali je, bom rekel, nekako pač vzajemno? Želja glede posoje je bila moja in tudi od agenta, no. Mislim, da je največ naredila Atalanta tukaj, no, da so mi našli klub, ker pač so velik klub in lahko imajo, kako bi rekel, določeno besedo pri tem. In potem sem tudi rešil v Pescaro, brano Primavero, bil tretji golman v seriji B, tako da tam sem se naigral neko, da bi lahko rekel.
Ja, to je pa to. A so te recimo spremljali v Petrolanti, te kdo kontaktiral? Ne vem, ali so to mimo tebe rešovali? Ne, ne, mislim, glede česa, glede... Pač, ne vem, pač treningov, stanja, ja, kako se počutiš? Glede treningov, stanja, to je bil, skozi so bili golmanski treneri v kontaktu, glede napredka, glede tekem, glede posnetkov, vsega, tako da so delali za mene, so se, kak bi rekel, pozanimali, kako sem, kaj delam, pa to, no. Potem je prišla pa opcija, da greš na Cipr, ne? Ne, v mesti je bila še posoja v Regino. Aha, to je bila serijo C. Serijo C. Članski nogomet, tam nisem igral nič. Aha, si bil niti enega nastopa. Niti enega nastopa, oni so zdaj v seriji B. Pol pa po Cipru je pa šla posoja v, na, mislim po Regini je šla posoja na Cipr, ja. To je pa prva liga. Druga liga ciprska, aha, druga, ja, ciprska, druga. Isto je bilo, kako bi rekel, preko Atalante, oni sodelujejo z nekimi agenti iz, iz Cipra. Tisti moment so iskali golmana. Samo oni so te recimo rekli, pet na Cipr boš prvi vratar, ali so rekli, ja, se boš mogel izboriti za svojo pozicijo. To je tista večna dilema, doben ti ne bo rekel, pet ja, pa boš prvi vratar, tako da vsak ti reče, se borite za številko ena. In tudi jaz sem vzel nek rizik spet. Tako že, kako bi rekel, drugič, tretjič v parih letih. Na začetku je kazalo res super, mislim, branil sem dve, tri tekme, res dobro, potem pa menjava trenerja, menjava vodstva, tam je marsikaj drugega še od zadnje, ko pa sem nogomet, tako da se ni, nogometno se ni išlo, la bi pa rekel, da življenje pa zaživeti pa bo res super. Ja, si v kjerem mestu to bilo? V Ajnapi. Aha, to je v morju? O, v morju, ja, to je. Žurerska, žurerska. Aj, v Cipru obstaja kakšen kraj, ki ni ob morju. Ja, ne vem, Nikozija. Glavno mesto. Ja, Nikozija ni ob morju, ja. Koliko pa ima do morja? Pol ure. Koliko je do morja? Ena urca, slava ura. Tako da, nič, vse nič. Na morju. To imamo tudi mi do morja, ne? Aha, in pot. Potem je pa v bistvu, potem je ti pa potekla pogodba za Atalanto, verjetno. Ja, imel sem opcijo, podaljšam pogodbo še za eno leto, ampak si moram najti klub, kjer bom, kjer klub me bo odkupil po, pač po tistem. Tako da smo se pol, kako bi rekel, z agentom dogovorili, da, da bomo šli čist, čist stran, in sem prišel v Olimpijo kot prosti igrač. Pač končno je prišla želja, da igraš v enem velikem klubu. Končno se je šlo. Kako je pa do teh stikov prišlo? Oni so recimo, on je te rekel, lej, imam te pa te ponudbe, ali je rekel, pač Olimpijo te pošiljam, ali kako je bilo to? Mislim, da je bil to agent predvidel, on je zrihto, ja, ne? Ja, po resnici mislim, da sploh ni bilo veliko, kako bi rekel, opcij, da bi zbiral. Nisem igral 8 let, kam bo šel, nikamo, lahko končaš, ali pa vzameš klub, ko pač ti pridem nasproti, no, res, da tle so, takrat je bil Rudonja, športni, so iskali golmana, no. To je bilo še pred prevzemom, pri Mandariču, ja, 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 ja. To je bilo v zadnjih, zadnjo leto, ja, oziroma ja, zadnje, ja, pol, ja, pol leta, ja, ja, ja. In tak, čaki, takrat je bil prvi vratar Vidmar, ali kdo je bil? Ne, ne, takrat je bil Frelih. A, Frelih, Frelih, točno, ja, ja, to je bila ona, ja, ja, sezona, ja. Frelih je bil, ja, pol, pa Vidž je bil drugi, jaz sem bil tretji, ja. Aha, tako je bilo, ja. Tako da, ja, pol je spet se ponovila zgodba, da nisi nečeval. Pol se moja zgodba spet ponovila, jaz na tribuni, pol je Frelih šel, je bil pri Savo tebrano Vidži, pol pa tudi Savo gre, ja, Savo gre, pride Skender, pripeljal Baniča, in sem bil pa spet drugi, in tako naprej, tako naprej. Sem se ta del od Baniča lahko, ker je kar fast word. Bilo je sam tribuna, pa drugi, tako da, nič drugega. Ampak si bil, ene parkrat si bil verjetno tudi na klopi kot drugi vratar, ali ne? Bil sem na klopi, to je bilo pa pri žute moja. Aha, tam si napredoval do drugega. Tam, ja, tam sem dobil tisto dvig, ne dvig plače, ne, ampak dvig pozicije samo, ja.
se, v bistvu, kako si ti v bistvu na mala vrata prišel na, v ta klub, ne priča, to, ok, takrat je bilo itak vse, ne, težko rečem v rasulu, ne, ker to je pač standardno stanje pri nas, ne. Ampak v prihodu so te slikali klasično s telefonom, meglena slika, na internetu se ni dal dobiti nobenega materiala, ker, ker pač tog časa nisi brano igral. Jaz sem delal še grafike, takrat je bilo treba nekako sčarati grafiko za dobrodošljico, ne, iz česa, iz nebane. Tako da nekako se leje, ampak res, ti se bilo res pač, zelo povedno je bilo to, da pač ni bilo nobenega materiala. Niti od kluba preskrbljenega ne nič, ne, ampak evo, pa si pa še malo si mogel trpeti in ja. Pa le prišel tisti trenutek. Ja. Ja, točno eno leto nazaj, ne? Točno eno leto, zdaj v soboto je bilo eno leto od debija. Zadnje kolo prejšnje zadnje sezone, kolo, ne? Ja, proti Celju. Mislim, da je 2-0, 2-0 smo nagali, ja. Ja. Ja, ja. To je bila tudi zadnja tekma Roberta Prosinečkega na klopi Olimpije, ne? Ja, zadnja uradna. Uradna, ligaška. Ja, ligaška, ja. Ja. No, ene par prijateljskih bo še bilo. Ja, dej, kako, to je bil verjeten, mislim, pač ta njegov pomočnik trenerja ti je dosti pomagal, ne? In potem je Prosinečki pač na njegov predlog ocenil, da si ti pripravljen debiterati pač za 90 minut, ne? Pa tudi Banič je bil takrat... Mislim, sej na mest Baniča kukar kol od nas bi dal v gol, bi pač boljši spadal verjeten, ne? Kaj praviš, da bi bolj efektivno tekme prodajal. Ups. Ne, drugače, ne rabeš se nič inkriminirati, lahko odgovarja zdali, ne, če bo karkoli konfliktnega, glede trenutnega vodstva. Da ne bom, da bo potem klica kakega, oziroma se ni v živo, teda, če 14 dni. Bomo vse ven zrezal. Da še drugi mediji dobi prepoved obiska vseh. Ja, ali pa vi mogoče, ja? Jaz si. Ja, se vi. No, ampak kako to zgleda? To ti pol trener ti je rekel, evo, ti pa danes igraš, ali kako? To je bil pri Žutemu je bil plan že kar nekaj časa, da debitiram, ampak takrat se je, kak bi rekel, do predzadnjega kola se je odločilo v Evropi, drugo, tretje mesto. Tista tekma z Muro, ja? Ja. In zaradi tega niso, kak bi rekel, hotli, upali iti v to, ampak sem imel zagotovljeno zadnjo tekmo že kar nekaj časa, no, tako da... Na srečo. Ja, in tudi si jo pol dobro izkoristil. Kar, ja, ja. Gola nisi dobil, ne, to je bil začetek serije. Začetek krofov, ja. Ampak potem je prišlo do določenih majhnih spremembic v klubu, ne. In so pač cel ta štrokovni štab je šel in potem je bilo verjeten, ni bilo zihar, da boš ti, ali si dobil kakšne zagotovila od koga drugega, da boš prvi vratar? Ne, zagotovila ni bilo, ampak mislim, da glede na to, da sem cele priprave delal kot prvi vratar, branil sem vse tekme, mislim, da ne bi bilo smiselno, da se bilo kaj. Ja, ne, sej, ne. Oni so pa nekako, mislim, da je tudi Barišić enkrat javno rekel že takrat pred začetkom sezone, da si ti prvi vratar in da je to ne, da ne bo ja, drugega. Mislim, da ja. In tudi potem, ko je Albert Riera prišel, je verjetno pač smatru tebe za prvega vratarja, ne? Ja, mislim, da bi imel z bilo kom pogovore glede mesta na, mislim, da sem prvi, drugi, to ni bilo, ampak verjetno je tudi iz uprave prišla, kako bi rekel, novica glede tega. Kako je pa zgledal prvi trening Alberta Riere? To zdaj. Vem, da je bilo veliko, veliko teh, kako bi rekel, malih igr, to, kar ima on rad, pa en dotik, pa hitra žoga, hitra igra, to vem, da je bilo veliko, pa veliko je bilo tega build-upa, oziroma, da ne nabijamo dolgi žog, da začnemo od zadnji ven igrati, kar je bilo, mislim, da za vse nas neki noga, tudi za meno, ker nikoli tega, kako bi rekel, nisem treniral, on mi je dal neke smernice, in pol, kako bi rekel, sem jaz zbiral, kaj bom igral, no. Ampak če res ni bilo, če res ni bilo možnosti, nismo prevzeli dobenega rizika in je šla dolga žoga, no, tako da. Stop, ker recimo Miha, ne? Miha je, Miha je med, pač bom rekel, ljudmi, ne, ki ga najbolj pač nervira ta, bom rekel, podaja nazaj, ne. A veš, ker je zelo, zelo malo prostora,
mora rekel, nasprotnik na te pritiska in pol ta pač podaja nazaj, to Miha tak, pač toga, kar pač dvigne ga, no. Ja, to je Rjera hotel, to je, kako bi rekel, tudi v večini situacij uspevalo. Mislim, da smo zelo, zelo malo žog glede tega zgubi. On vedno reče, če nabijemo dolgo žogo, je 50-50, kdo je v dobu. Ali bo dobili mi, ali pa oni. Teda, če igramo od zadi ven, si ta procent dvignemo na našo stran, da imamo večjo posest, to, kar pač on hoče, ker je tak denar. Ko hiter te je pa Rjera, bom rekel, pridobil na svojo stran, je bil kakšen tak trenutek, ko si rekel, evo, on pa ni še en od njih bivših nogometašov, ampak je res lahko dober trener, jaz bi mu pa res lahko sledil. Pa mislim, da vsi trenerji, ko so bili igralci oziroma ko so nekaj dosegli, vejo, kako bi rekel, igralcem, kaj razmišljajo, kako se bi moglo trenirati, pa vse to vejo, ker so šli skozi te stvari. Tako da mislim, da je veliko, veliko lažje in njim in nam, ker prej te bo razumel on, ko je čez to šel, ko pa če se pogovarjam za Karenmo, ko pač mislim, nikoli ni bil na golu ali pa oziroma na igrišču, da bi nekaj igral. Ampak Rjera je imel svojega trenerja vratarjev? Ali? Ne, to je bil pa, ne vem, preko koga je prišel, verjetno preko, mislim, preko kluba Hrvatije, no. Aha, ja, ker on je samo Arteto pripeljal od svojih. Se pravi, ti si, ampak doskrat je, a ni pa treningih doskrat to, da vratarjev v bistvu posebej delate? Ja, je. Mm. Mislim, tisti nek, kako bi rekel, uvodni del, ali pa gremo prej ven, ampak tisti glavni del treninga je pa z ekipo, no. Nismo čist ločeni. Kdo je pa od naših igralcev, kdo ti je največ golov dal na treningih? A po resnici povem noben, no. Noben ga nisi. To je edini pravi odgovor. Ja, ne vem, to mogoče Žiga Benko lahko tam pove, če je kak gol videl, ampak jaz mislim, da v moj gol težko, no. Mislim, sem mogoče eno drugo vprašanje, ne. Enkrat je mogel Tonči Brand na eni pokalni tekmi. Koga od, pa rečemo, od ekipe, s kjero ste osvojili dvojno krono, bi, bom rekel, postavil v gol ali pa ne vem, da se kar ko zgodi, da nimamo več pač manjave, ker vem, da proti Bravo je tako, so se kar malo gledali med sabo, ne, pa je pol pa Colehe, pa če se um dres pa šel v gol, ne. Ja, mislim, da v naši ekipi vsi mislijo, da lahko stopijo na gol, to je itak klasika, realnost je pač na srečo drugačna, ko pa vidijo, da je gol malo večji, ko pa si oni predstavljajo, pa kar. Ampak ne vem, koga bi dal, najrajši ne bi dobenega dal, ampak če moram zbirati, bi mogoče dal Ratnika pa Svita, jo. Aha, ker sta najbolj agilna. Mislim, najbolj se, kak bi rekel, zafrkavata z nami, z golmani, pa se tudi mečeta po treningih na golo, tako da. Imata neki prakse, he? Ne, se jaz bi mogoče, pač mogoče, kakšni so bili občutki, pa znotraj ekipe, vemo, pač v bistvu Luksemburg, pa vse, kar je bilo, pa pač ne bomo šli v, pač bom rekel, detajle, pa pol... Se lahko vemo. mi smo jim prevoz ponudili za nazaj gre. Ja. Ne, mogoče to, pač na poti nazaj iz Luksemburga, ker ste zvedeli, da ste šli z avtobusom. Oziroma, kaj se je recimo dogajalo v tem času, ko ste zvedeli, da ni aviona, do tega, da ste pač prišli domov. Ne. Tako, ker tam se je nekako mogoče na nas delo odzuni, da se je tam res pač naredila ekipa, no, oziroma, da se je ustvarila ta pač neka klima, pač pozitivna, no, in da ste res v bistvu držali skupaj, no, kar pač bratje, ne? Ja, mislim, tam smo se res povezali kar veliko. Nismo bili, kako bi rekel, zaprti v vsako svoji sobi, tudi ko smo, koliko nismo ostali gor. Žiga, dva dni smo ostali gor, tri. Nismo bili skozi vsak svoji sobi, pa po telefonu. Ampak smo se družili, no, tako da. Ja, mi smo bili gor, jaz, Miha, pa Cank, pa tudi mislim, da en iz publike. Zdaj mi smo pač ponudili prevoz,
Naša vest je čista, ne? Ja, tako da, pa žal ni klub sprejel naše ponudbe, tako da. No, se večkrat zva bi težko vzel, no. Kdo je pa najbolj za dobro voljo skrbel v tistih trenutkih? Crnomarković. No, on je, mislim, da najbolj luda glava bil pri nas, tako da. Hvala Bogu, da smo ga imeli, res. Pol v bistvu marsikoga bi to ostavili, vi ste pa na dan tekme z Muro prišli nazaj, kratek spanc, pa... Ja, ono se mi je mogoče zdel, da je bilo res izpačinata. Tisto je bilo, prišli smo, ne vem, kjer uro, ob kjeri uri smo prišli v Ljubljano, smo šli spat, smo šli na aktivacijo, pa je žila tekma, tako da... Pa tudi, kako bi rekel, brez treninga v treh dneh, tako da... Ja, se spomnite. Je bilo na pred... svežino. tako. Pa dobre fizioterapeute. Ne? Pred tekmo, ja, pred tekmo smo se mi gor na novinarski tribuni pogovarjali, koliko bo rezultat. In jaz sem edini, ki sem dovedel 0-0, sem bil največji optimist. Vsi ostali ste napovedali pa visoke poraze. Jaz sem rekel 2-0. Jaz sem rekel 2-0 za Muro. Ne za naše. Je zgledali tako, kot da bi v službo direkt iz kafane prišel. Ne? Ja, se smo prišli ampak... iz busa direkt. Ja. Ampak, zdaj, jaz čist dobro se ne spomnim, ampak jaz smo v glavu, da je imela Mura ene dve, tri zelo, zelo dobre šanse, ko je še pri 0-0 in da si ti že na tej tekmi tudi začel to svojo serijo nepremaganosti z enimi dobrimi obrambami. Tako imam v glavi, no, zdaj, da se jaz to narobe spomnim. Ja, mislim, da je bilo prvi počas mislim, da smo kar mi celo čas igrali. V drugem počasu so pa nas malo bolj kibriko stisnali, so imeli malo resnejše priložnosti. Mislim, da so imeli najboljšo priložnost pri 1-0 oni. Točno, ja. Točno, okrog 80 minute, ali celo 85, no, tako da. In da je potem pa celo Crni dal drugi gol, če po pa, ja, po pa je bil, kako bi rekel, mislim, da je bil kar hitro proti napadu, oziroma nekaj se je zgodilo, pa smo kar dali. Spomnim se Crnomarkovića, ko se je obrnil pred meni pa rekel, evo mali, to je tvoj gol. To je bilo neki, na, pa sma imela za Crnomarkovića čez celo sezono več takih, kako bi rekel, stvari, tak da. Se, kako je pa to za vratarja? Recimo, dostkrat se govori, da je vratar pač svojima dvema štoparjema ali trem pač odvisno od sistema, da mora biti to nek usklajen pač ali ne zlegli tandem, ampak kač trio, karkoli, orkester, ja. Ampak Riera je zelo, zelo pogosto menil centralne branilce. Koliko je tebe to zmedl, mutil, ali te ni sploh? Na začetku me je krno. Bil sem najbolj navajen igrat z Crnomarkovićem pa Ratnikom, ker imaš enega marš, ko bi se vsako sekundo stepo, Ratnik je pa tako, ne bi leto pa če bi vojna bila. On bi doma bil in to je to. Z njima mi je res bo nekaj posebnega igrati. No. Ampak tudi ostali stoperi, ko so se pokazali, ne vem, mislim, da meni pa tudi navijačem, da ni bilo problema glede teh menjav pa vsega, no, glede zaupanja. Tudi zate kot vratarja, a je zelo drugače, če se igra s tremi štoperi ali pa z dvema. Ja, ali je to zate praktično isto, glede na to, pa če imaš enega, da mu daš žogo? In... Ne, ja, če bi bilo tako enostavno, bi bilo res super. Spravo, je, treba je pač se vnaprej, ja, pripraviti. Ja, je velik. Čez cel teden se dela točno določen sistem, kako boš igral, zakaj boš igral, tako da vse vemo. Ni pa isto igrati z štirimi ali pa z tremi. Proti Gorici smo se celo šli za dvema samo, dva štopere pa pol pet veznih, to je bilo nekaj čist kak bi rekel, nekaj noga in za nas in za trenerja tudi, ker je pač rekel, da hoče probati to, da kar se je izkazalo, da je po eni strani dobro, po drugi pač vsak sistem ima svoje pluse pa minuse. In največji minus je tam bil, ko so oni vzeli žogo, da smo bili odprti čist, da avtocesta proti meni, ampak yeah. Smo pa imeli, kako bi rekel, skoro žogo, imeli smo neko idejo, ampak na eni tekmah ti pač gre, na drugi pa ne. Sej to, zdaj, ne vem, je Opta Žabar kdaj štel, koliko zicerjev ena na ena si ti branil v tej sezoni, ampak jaz imam v glavu, da zelo velik, ne. Zelo velik, kad se je zgodilo, da je pač nekdo šel sam na te. Ja, mislim, da je glih, dva dni nazaj sem se z gomarskim trenerjem pogovarjal, mislim, da je statistika okrog
krok 25-3. Sprav 25-krat so šli in 3 gole ja, so dodali. Ja, ja, nek wow, tam, nek wow, tale. No. Wow. Če sem si jaz pravi za zapomno, ampak... Če ti futbol dojadi, je to procent še za hokej fantastično. Pa to zdaj je hokejovi trend, da ima golman 2 metra, tako da. A če hokej Olimpija išče, če Olimpija ja, išče, se lahko izmenimo. Sem tam še slabši dnar, tako da. A pa pa ne. Pa mrz je v dvorani. Pa pa v bistvu nekje na polovici sezone, oziroma ja, nekje na polovici bilo si dobil tudi v bistvu poklic v člansko reprezentanco. To je tako kar vreten dober občutek, ne? Ja, kako bi rekel, sem šel iz nula, sem šel v... sem šel iz nule, sem šel na prvega golmana Olimpije, pa v poklic člansko reprezentanco, res da mi je to mi velik pomen. Mislim, neko priznanje in za mene in za vse, ki delamo, ki delajo v klubu. Tako da se še ne bom ostavil no, pri tem. Sej, v bistvu, kako pa je recimo tam delati, ne vem, priložen za Janom Oblakom, verjetno najboljšim vratarjem na svetu. V bistvu, kakšni so, bom rekel, občutki, pa kaj si se mogoče naučil od Jana v teh treningih, kar ste jih imeli? Pa učim se veliko in ne samo od Jana, tudi od ostalih igralcev, obnašanje na terenu, izven terena, kar pač gleda, da nisem pobral, ne? ampak ja, no, mislim, zanimivo je videti, kako oni živijo, ker pač vemo, da Jan bi lahko rekel, da je med top 5 vratarja, pač ne vem, top 10, ne vem, kakaj lestvica, ampak zanimivo je, kako on trenira, kako vlaga v sebe, tako da upam, da bom tudi en dan lahko tako on oziroma pa še na večjem nivoju. Ja, se upamo, da boš zdaj dobil priložnost. Ne, pa, pa če vemo kdo, ne? Drugi golman obstaja. Ja, zdaj, ki je Jan pač poškodovan, mislim, da vsi v tej sobi pričakujemo, da bo videl brano te dve tekme še zdaj poletne. A če bom, pa mora Dragon si na tekmu prit, tak da. Evo. Miha je pozabil na eno zadevo, ki se je ogromno se na taktiko vrgul, ampak igra z nogo, ne? Koliko težko se ti je bilo prilagoditi na ta modern fuzbal? Ko imaš toliko več žoga v nogah in moš tudi veliko več igrati na ta način. Si v bistvu tretji oziroma četrti ali pa peti ali kjerkoli že štopar praktično. Ja, to je bilo, kako bi rekel, čist neki noga za mene. Ampak mi je Riera pred tem ful pomagal, dal mi je, tako sem prej rekel, neke smernice, neke opcije, kako si olajšam zadeve, kako se znajdem v situacijah. In potem sem skozi treninge, skozi tekme dobil samo zaves. Res, da nisem, kako bi rekel, idealen v igri z nogo, ampak mislim, si upam, probam. Na srečo me ni kaznovalo to. No. V bistvu ta raz samo zavesti in pač posledica treningov se je bila vidna skozi sezono. Kakšna žoga nič je šla najprej, kamor bi hotel ali pa kaj podobnega, ampak mislim, da vsi smo imeli nekako v glavi, evo, gre. Vsaka naslednja je bila že malo boljša in je bil očiten napredek skozi sezono. In... Ja, mislim, sem se trudil in se še vedno bom trudil. Tako da res pa da je, da zdaj vsi vratari oziroma vsi trenerji težijo k tem, da golman igra z nogo in da se ne samo nabijajo žoge. Tako da bom ni druge, da moram sprejeti to in da delam na tem. Si pripravljen tudi na Pepa? Ma, če bo možnost, sem tudi na njega pripravljen. Pa mogoče smo še pozabili na njegovo poškodbo, ne? Na začetku sezone, ki je v bistvu ekipa zmagovala, ti nisi prejel gola in glih v nekem takem sanskem trenutku. Mislim, da se je že takrat govorilo v poklicu. Mislim, da je bilo tik pred zborom. No.
je pol ta poškodba se zgodila mogoče malo v tem, če bi povedal, ti si v bistvu na tekmo pol do konca odbrano, ne? Mislim, da je bilo v Kopru, ne? V Kopru, ja. Mislim, da je bilo v 20 minuti, tam nekje. Sem šel na eno žogo in je bila počena dlančnica, ta. Res da me je bolelo ful, ampak nisem niti razmišljal o neki menjavi, no. Vem pa, mislim, lahko se zdaj tudi, ko je Žiga tam, se lahko njemu zahvalim, da je vsak dan, dvakrat na dan z mano delo, pa ne samo on, tudi Rapa, pa Modra fizioterapija, pa vsi tam, ko so bili, res, dvakrat na dan, vsak dan, vem, da dva meseca nisem šel en dan na Koroško domov, ker sem res hotel čim prej nazaj. Eni so celo govorili, da me ne bo 2-3 mesece, ali pa da bom šele po 2 meseci lahko počasi začel trenirati. Jaz sem točno po 2 meseci stopil na gol proti Mariboru. Zakleno mrežo. Tudi to, ja. No. E, da. Sem še enkrat več in pokazal, kje mi je mesto. Ne? Točno, ja, domači derbi z Mariborom si ti prvič branil po 2 mesecih. Po točno 2 mesecih, ja. Tako da. Si imel kaj več treme kot ponovat, ali sploh nimaš treme, ali kako je to? Ma ni bilo treme, no. Jaz sem sam hotel, da ostane tista nula. Treme pa ni bilo. Tremo sem ok imel na prvih tekmah, ki je pa počasi šlo vedno na manj, oziroma vedno bolj, kako bi rekel, na pozitivno tremo. In nimam več problema s tem. Sej letos, pač kako sem rekel, no, ste Mariboru kar parkrat pokazali, kje je mesto, mogoče samo en fast forward na ta zadnji derbi, a je bilo mogoče, pač vemo, ne, derbi, napetost, ni tako, kot tekma proti Radomljam, ne, ampak a je bilo mogoče čutiti, mogoče kje večjo nervozo, ker ste pač vedeli, da če zmagate, da je to. Pred, bom rekel, domačimi navijači, mislim, a se je že kdaj zgodil, da smo premagali Maribor doma, pa bili pa prvaki? Mislim, da ne. Ne. Ja. Enkrat bi se lahko, pa se ni. Ja. Tako da, ne vem, bilo pač mogoče čutiti, ne vem, kje večje tenzije, ne vem, a ste bili vsi samo ono spremni, k puška, pa sam, da se pa začne čim prej. Tenzije, vsaj pri meni, pa tudi, koliko smo se pogovarjali z igralci, ni bilo kaj večje, no. Bilo je lepo videti poln štadion. Da bi bil pa, kako bi rekel, večji pritisk, večja, ne vem, kako večno breme, to pa ne, no. Ker itak smo se samo čakali tisti, kako bi rekel, tisti dan, da se odloči, no, vse. Je pa res, da po vsakmu porazu smo odgovorili za zmago in tudi to je bilo, to se je pokazalo spet. Oni so zmagali, mi smo zgubili, obratno, mislim, na derbi je bilo pa glih to, da smo mi po porazu odgovorili za zmago, tako da. In kakšen je bil občutek, ko je bilo konc tekme? Se mislim, da vsi vemo, kak je bil občutek. Pinara je od Martine za proslavljanje izvedel, ne? Kaj se hotel, za eno splošno vprašanje mogoče, ker se pač v Olimpiji vedno zelo veliko piše, pa po recimo pritisk, pa osvajanje naslov. Kako se ti mogoče umakneš stran tega, koliko tebe mod pisanje se lahko izklopaš? Ti si recimo kljub svoji mladosti družinski človek, ti to mogoče pomaga v teh trenutkih, ko je veliko menjanje igralcev kluba, da se malo izklopaš? Na začetku bi lahko rekel, da sem imel kar probleme s tem. No. Po vsaki tekmi sem, kako bi rekel, iskal mojo sliko na internetu, omenjanje mojega imena, ne vem, pisanje, branje, bil sem na telefonu, po tekmi skosno. Tako da pa sem kar hitro, kako bi rekel, dojel, da ni več to, pač mislim, da ne pelje to, kam bi moglo in zdaj sem res čist odmaknil članke, ne berem nič več, no, tako da mi je tako bož. Res, da se z mojimi doma časih skregam, ker mi reče, a si videl, kaj so napisali o tebi, a si videl to, a si ponudbo dobil tisto, ja, jaz res, zdaj že pa kar nekaj časa ne berem, niti enega članka ne odprem, tako da sem se čist odmaknil od tega, no, tako da tudi sem intervjuje neke, kako bi rekel, skenslo, zaradi tega, ker je bilo, vem, da je bilo intervju, ne vem točno kdo, ampak hoteli so ga, da ga dam pred derbijo, pred odločilnim
Delavijo in vem, da sem rekel ne, ni bila cela štala, zakaj videl še množiti dati intervjuje, zakaj to. Ker sem se res odmahnil od tega, no. Tako da, mogoče mi je kernoviran zameri kdaj, ampak... Saša, vse v redu? Ne, mi dva smo imela vse ok. Tako da, ampak... ni bil. Ampak mislim, ni bila, kako bi rekel, prava pot, da sem skozi na telefonu, skozi iščen članke, tako da sem se čist odmaknil tega. Se je zanimivo, ne, primerjava Samir Handanović, ne, ko je bil v intru enkrat v nekem privatnem razgovoru, rekel, da on bere cajtenge, kadar zmagajo, kadar zgubijo, pa ne. Ja, mislim, to je mogoče ena, kako bi rekel, ena... S tem, da ja, Italija je ena pač... Pot. Ja. Ampak koliko vem, tudi on ne daje izjav za slovenske medije, ja, če imam prav. Ja, že neki cajtenge. Za italijanske pa tudi, mislim, da samo za tiste dva, tri največje, vse ostale. Zelo pa, redko, ja. Ja, ja. Mm. Kdo pa je največji influencer v garderobi, kdo je največ na telefonu? Dobro, žiga tam samo DM se gleda, komu kaka punca piše, pa kaj, no. Največ so Portugalci, oni skozi po tem telefonu, skozi njihov TikTok. Že med podelitvijo pokala so vsi po svojo telefonu. No ja, katastrofa. Te telefone, ko pa žene šratajo, ne vem. Se jaz tudi po telefonu sam, ne pa toliko po oni. Oni so pa res skozi na telefonu. Mm. Kako pa? Veš kaj, hotel sem te vprašati, kjera tekma ti je bila pa najtežja letos? Pa, a je bila to Mura, tista prva, ali je bila mogoče kakšna... Pa v bistvu zraven bi te še vprašal, kako si takrat gledal ekipo, ko si bil poškodovan? Da bi imel najtežjo tekmo, ne vem. Recimo lahko povem eno tekmo, kako sem se počutil po tekmi. Po tekmi v Mariboru, ko smo zgubili 2-0, ko sem vedel, da so imeli dva šuta na gol. Dali so dva gola, pa pokazali niso nič. No. To je bilo, kako bi rekel, moja najtežja po tekmi, no, v glavi to neko predelati. Da je imel pa najtežjo tekmo, da pač tako na tekmi, pa ne vem, ne razmišljam toliko o tem občutkih. Vse so iste. Ja, vse so iste, povem, ne res je. No. Tako da... Vse prinašajo tri točke. Ja, pa premijo. Vse s to se igra, ne? Ja, veš kaj, kako pa si takrat gledal na ekipo, veš, k, je bil ta trend ful, brez prejetega gola, 8-9 kol, pa si se ti poškodoval, kako si pol ti to... A ti je bilo težko takrat? Ja, bilo mi je težko, ampak, kako bi rekel, sem zaupal ekipi, sej, imamo toliko take igralce, ko pač lahko sami, kako bi rekel, odločijo tekme. Smo, kako bi rekel, pridno nabirali točke naprej, ampak na tribuni gor pa nisem sekunde sedel, no, tako da sem bil skozi levo, desno, sem tja, tako da. Si vse en igral tekmo. Ja. Zdaj vidiš, kako je nam skozi. Ampak na začetku verjeten vse niste razmišljali o tituli, zdaj pač, da pač prejšnji sezon je bila Olimpija tretja, dosti je zaostala, ali je bilo že od začetka, pač Riera pride in reče, evo mi bomo igrali na titulo, ali je bil en določen po eni seriji, da ste začeli razmišljati, zdaj pa res lahko mi to naredimo. Ne, ne vem, če lahko najdemo izjavo mojo po Muri, ko sem jaz rekel, da Olimpija napada dvojno krono. Aha, no, to bomo poiskali. In je rekel, vem, da sem prišel garderobo in reče Nuka pa Jelša reči, da kam se ti zaletavaš na dvojno krono, lega. Eno tekmo odbraniš dobro, zdaj pa misliš, da boš dvojno krono dobro. Tako da, ja, no. Ja, si se kar preroško izkazal. Čeprav ostali ste bili pa, mislim se, kot ostali so igralci relativno mirni, kljub recimo zmagovalnemu nizu, ni bilo treba nikogar miriti, ste rekli, gremo tekmo po tekmo, ali je bila mogoče tudi kakšna taka mentaliteta, tudi če nam dajo gol, bomo dali pa mi dva, ker se od začetka sezone zdeli, da res, da vas nič ne more v bistvu ustaviti, ne?
Pa edin moment je bil, ko smo rekli, da se moramo umiriti, je bilo odločilni derbi tle. Ko je bil gol kdaj v 43 minuti, so Olehi dal gol, pridemo v garderobo in bila panika, kao moramo to, moramo to, moramo zdaj še dati dva tri, da bo mirno. Bo smo, kako bi rekel, sami sebe pod pritisk spravili, pa vem, da je tim imal pozdignil glas in je rekel, da se moramo umiriti vsi skup, da oni morajo zabijati gole, oni morajo zmagati nas, mi ne rabimo, mislim, mi moramo biti samo kompaktni pa z glavo pri stvari, pa bomo zmagali tekmo. Kaj si glih o Mariboru govoril, sem se spomnil na trenutek iz pokala, iz finala, pač malo rinjenje z napadalci, mogoče bi pol vprašanje postavil, kjer napadalc ali pa mogoče igralc klele v ligi ti je mogoče najbolj neugoden, da te je mogoče poskušal največ provocirati, ker to se skozi take pritiske na golma ne izvaja, ne, recimo. Ja, mislim, ni. Pred to tekmo v Celju ni bilo nikoli situacije pri korneru, da pač se to dogaja. Ampak jaz sem to zvedel 2-3 dni pred tekmo, in sem tudi našim. Da oni to planirajo? Ja, ja, da oni to planirajo. Okay. Ja, malim puščajo informacije iz kluba, zgleda. Pri tokih žabarih, ki jih imajo gor na čudenje. Tako da smo vedli in sem šel takoj do golmanske trenerja, do Riere in smo naredili plan, da pač David naredi pri prvem korneru frko, da pač da se, kako bi rekel, da pokažemo, da pač vemo to, da sodnik vidi, kar je bo pa tudi, mislim, da kar v tretji minuti že je rumen karton za Toliča, in pol je bil vsak kontakt, manjši kontakt z mano je bil faul. Glede tistega, kar se je zgodilo v drugem počasu, glede pa ne, mislim, glede, da sem naredil penal. To je kar znerviral, ne? Ne je, ampak ja, sem pa tudi jaz, kako bi rekel, naivno, kako bi rekel, odreagiral, ker pač oni so to hoteli, da mene znervirajo, da naredim neko bedarijo, ker pač ni bila prva, ne? Ampak na srečo sem tudi, Žiga lahko potrdi, da sem lepo penale na tisto flaško, kdo strela, kam strela. Za vsazga si imel podatek. Za vsazga sem imel tudi za tiste, ko spolj nisem na koncu v kadru bili, ampak sem imel, mislim, da krok 8 napisanih na flaški, če bi bil penal oziroma če bi šli do penalo. Tako da delali smo tu 3 dni, zadnje 3 dni so imitirali mi vse igralce od Maribora, tako da smo se res pripravili. Kako izvajajo penale? Ja, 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 ja. Sam Tolič dvomim, da je kdaj prej v karieri izvedel panenko. Je. Za Dinamo ali kdaj? Ne, za Dinamo ne. A je že za Maribor? Ja, mislim, da proti Muri v Mariboru. Jaz Maribora res nikoli ne gledam. Premavljaš te tri, ja, ko sem na tretjem mestu, ima slabše klube. Tako da ja, vedeli smo, tudi trener je klical enega, ko je bil Tolič na posoji nekje na Hrvaške, ne vem. Trenerja, vratarjev in je rekel, če bo to, bo udaro tja, če bo to, bo udaro tja, tako da smo imeli cel plan. Tako da si ti v bistvu predvidel, da bom probil panenko? Ja, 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 mislim, bil plan, da jaz grem pač v mojo desno stran, da me on vidi, da pač sem že šel, pa se probam vrniti nazaj. Aha. Kar je pač na srečo, je to šlo skozi. Ja, ja. Torej, Jedi Mind Tricks, pismo. Ja, to je bil kar momentno. Jaz sem gledal v živo to tekmo v Celju. Jaz mislim, da je bila veliko večja erupcija, pač, ker si ti ta penal branil, ko pol, ki ga je ti mi dal. No. To je bilo... Pitko, pička ti materna. Jaz vem, da sem bil na sredini, jaz, Ratnik pa Svit, pa se pogledamo vsi, pizda, ga bo dal, ali ga ne bo dal. Pa se obrne Svit, se obbel, pogleda Rato, a mi da ga bo dal? In mi v smeh tam je pizda, ne vem, mogoče pa ja, ne? Tako da pa vem, pol jaz, ker mi je padlo vse iz res. Meni je mogoče še en moment iz te tekme, vemo, čist na koncu, ono vlečenje, ne?
Tako mi je bilo v bistvu, bom rekel, zanimivo, koliko ste bili mirni. No? Se pravi, koliko, v bistvu ne igralci Olimpije, ne vem, Riera, ne noben iz posekovnega štaba, pač vi ste bili čist mirni. No? Vsak se je tam malo pa svoje sprehajal, pa so lehe za barvo, ono, pač 11 metrovko, ne, ki je imel jug neke ideje. Pak tako, tle me je mogoče, nam rekel, pač presenetel, no? Ampak pač nam dušal, da pač koliko ste bili mirni dejansko, no? Tako čist brez pač panike, zdaj če bo penal pokazal bo, če ne pa ok, gremo na pač penale, pa kar bo ne. Da ni bilo mogoče, ne vem, tudi bom rekel pritiskov iz, ne vem, strani Olimpije, ne vem, kreganja z podsodnikom, ampak res uno, pač mirnost in pač pripričanost, pač sam vase. Ja, mislim, da nikoli nismo nekega pritiska delali na sodnike. Vemo, kdo je to delo skozi celo leto, pa ne sam letos. Tako da, ampak oni imajo, mislim, tak, kako bi rekel, način. Ne vem, mislim, jaz sem že večkrat, ko smo se pogovarjali, sem rekel, če ga je pisko, če ga ne bi, tudi ne bi bilo, mislim, da nič narobe. Da mu dobe ne bi mogel kaj zareči, ampak na srečo ga je pisko smo zabili in to je to. And the rest is history. Prerokba uresničila. Ja, če se mogoče še malenko zvrnemo nazaj na tele priprave v Turčijo. Ko se mi zdi, da je bila med jesenskim pa spomladanskim delom vse neka določena razlika. Olimpija se mi zdi manj prepričljivo delovala spomlad. Ne? Na teh pripravah ste recimo vi samo eno prijateljsko tekmo igrali. A to ste igralci že vnaprej vedeli? Je bilo to že zdavni zmenen ali vas je to malo presenetilo? Ne, se nismo igrali, ja, ne igrali smo jih. Mislim, v Turčiji? V Turčiji je bil plan, da igramo samo eno, ker je bil pač tak plan, kako bi rekel, priprav, da gremo v Turčijo, da naredimo glavni del, pridemo sem pa igramo prijateljske tekme. Tak plan je imel Riera, ne moreš spominjati plana, mogoče enim je bilo všeč, drugim pač malo manj, ampak tako je bilo. Jaz vem, da bi rabil še kako tekmo več, ampak... Jaz sem imel tak občutek, ne, da v bistvu se je tle mogoče mačken premalo naredil za pripravo, ker se mi zdi, da je pač ta spomlad potem na določenih tekmah Olimpije delovala zelo drugače delovala kot jesen, ko je bilo bolj bilo vse skupaj. Ja, mislim, da so nas tudi postali klubi po Sloveniji malo naštudirali. Malo pripravljali. Ja, so se res dobro mogli pripraviti na nas, ampak tudi, ko smo se vrnali sem pa na Hrvaško, niso bili idealni pogoji. Vem, da smo na Slovano trenirali, ko je bilo zmrzeno igrišče, nisi mogel, ma jaz se nisem v enem tednu enkrat vrgel, ne, ker je bilo zmrzeno igrišče, nisi mogel nič. Dol na Hrvaškem, ko smo bili vreme nam ni šlo na roko, pol tereni tudi ne, tako da, kako bi rekel, smo imeli smolo, no. Ampak, mislim, to je naša liga, da igramo take čase in nimamo druge. No. Zdaj, po mojem mnenju je bila ključna tekma za osvojitev naslova una v Celju, ko si ti bradu vsega mogoče, Boga. Ne, kako se te tekme spomneš? To je, mislim, mi nismo mogli verjeti v tem drugem počasu, oni so vse, kar so sprožali, za vse si imel odgovor. To je bila tekma po Domžalam, se mi zdi. Ja, točno, ja. Ja, po unem visokem porazu. Tisto, ja. Ko sem naredil penal, je bila tudi vprašljiva moja rama. Aha. Tako da jaz vem, da sem na tekmi proti Celju šel, da nisem mogel niti vredo rame dvigniti. No. Tako da smo šli v ta rizik. Jaz vem, da nisem hotel spustiti tekme in pač so me našopali za tabletami, koliko je šlo. Zagreli to ramo in opornico dal gor in kaj bo, no. Ampak na koncu se je izkazal, da je bila res, kako bi rekel, dobra odločitev, da sem branil. No.
Jaz bi te mogoče vprašal še za eno tekmo z Bravom. Koliko se spomneš te tekme? Spomnim se, ko sem šel na visoko žogo, vse ostalo se pa bolj malo. Da sem jaz hodil tam po atletski stezi. Gor, se ne spomneš, ok? Se ne spomnim nač. Ok. Vem, da sem, da sem napisal Žigana, ko me je hotel v rešilca spraviti, da bom branil še naprej. Ampak ne, se ne spomnim, tako da ne spomnim se sam, ko smo se že pelali na, proti UKC-ju. Tam se delno spomnim, pa spomnim se, ki mi je Žiga težil, da moram prespati v bolnici. To pa si v Bogu. Pa sem v Bogu, ja, ampak. No, priden. Ampak vem, da je težil mi eno uro skupaj, moraš ostati, vidi, da moraš to, bojo pogledali to na tretjo. Da, ja. Ja, je bilo mučno v bolnici. Ti si zgledal grozen, ne, tisto, ko si padel do, ja, z take, ja, višine. Nisem se mogel niti, kako bi rekel, uloviti na kak bok ali pa, ja, ali pa na žogo, ker sem, ker me je v zraku obrnalo, no, tako da se res tam skoraj nešto ne spomnim. Se ti je ta igral spol kaj upravičil? Ja, mi je pisal na Instagram, v živo sem se tudi videla, se je upravičil, da ni hotel, da ni hotel nič slavega, no, tako da. Ja, fuzbal je res včas nevaren šport, ne samo na tribunah. To, potem pa, oziroma tako bom rekel, na, zdaj te, koliko ste mogoče igravci, bom rekel, bili blizu ali pa, ne vem, to, da je, bom rekel, Olimpija pač stalno v medijih, pa bo ostal, pa ne bo ostal, pa gre, pa ne gre, pa ali ste pač vi imeli, bom rekel, neko, pač neko svojo špuro, pa se sploh niste, se ne, bom rekel, obremenjujete s tem, kaj bo, pa kaj ne bo, ker vemo, da Olimpija je zmeri, je kot da je posred viharja, ne. Ni mogoče neke mirnosti, neke, bom rekel, pač konstante, no. Ja, mislim, da neke mirnosti nikoli ni bilo, no, tako da, jaz sem se, čim sem prišel na Olimpijo, sem se to mogel navaditi. Tako kot sem prej rekel, eni se bolj ukvarjajo s tem, drugi manj. Jaz vem, da tako sem rekel, na začetku sem se ful glede tega ukvarjal, kaj bo kdo rekel, kaj bo jutri, kaj bo s tem, kdo bo prišel tja. Ampak probaš se odmaknuti od tega in mislim, enim ne pride, kako bi rekel, do živega, to jih pač boli k po domače, drugi se pač sekirajo, no. Tako da, čisto odvisno od karakterja, no. A David pa Solehe je že pač povabil na after v svoj klub, ali ga pač zase drži? Ja, to po mojem bo mogel, sploh zdaj, ko je podaljšal pogodbo, no. Eno vprašanje, sem zasledil podatek, da si od Vidmarja nasledil kupovanje krofo. A je to še vedno aktualno, ko ne dobiš gola? Ja, je, mislim, zdaj smo jih kar dobili, no, tak da. sem mogel malo bančni račun prišparati, no. Pa ker so še pod 18, ne bomo omenjali, kakšen klub ima David Solehe na Portugalskem. Mislim, klub greš na pijačo, spiješ pijačo in to je to. Ne? Kaj pa vi mislite, pa ne vem. No, to, ne? Kako pa tale zadnj dan tekma s Celjem, pričakoval se je pač slavje, dvig pokala. Ti si bil pač v drugem planu, ker je hotel Riera ponuditi še malo priložnosti drugim igralcem. Kako si pa ti doživljal ta, recimo, ta dvig pokala? Jaz imam ene par fotk, si bil zelo doživeto, si dvignil tisto kuglo. Ja, mislim, da je bilo najbolj, vse smo se tudi pogovarjali po tekmi, da ni isto bilo zdaj v soboto, ko pa po Mariboru. Po Mariboru smo šli na glavo vsi, no, tako da. Ampak je bilo, mislim, je bilo lepo dvigniti, labi je bilo malo več ljudi, no. To smo bili vsi razočarani, ja. Vem, da ni to, kako bi rekel, do nas, do kluba, do Dragonsov, ampak pač moram to reči, Ljubljana je taka, ne, pač.
ko so zaston žoge, so vsi na tekmi, pa jih boli, ali Olimpija zmaga, pa zgubi. Mislim, vse nijam kaj proti Ljubljančanu, proti Dobenemu, ampak mislim, da je žalostno, da, da ne moramo na filah te Stožice, na filah je vse, ko so džabe žoge. No. To je bilo res, res bo žalostno, ampak gledaj, mislim, tisti, ko so ko nas podpirajo, so bili tam, so bili na, na kongresu z nami tudi, tako da mislim, da, da če tisti, ko pač, ki bi rekel, nočejo, noče bi del tega, pač, pač niso. Bolj, da je, da je nas toliko, pač je nas bilo, pa da smo tisti pravi, ko pa da, da kareni hodijo, pa ko pridejo enkrat na, na leto, na, na tekmo oziroma sem takrat, ko so žoge. E. Ja, mislim, da se počasi pač približujemo koncu pogovora. Mogoče sam plani za pač prihodnost. Mislim, tako, no. Pač jaz imam sam še, bom rekel, eno željo, no. Da bi pač enkrat igral ta skupinski del, pa, pač kjer je kol Evropske lige, no. Si greš pol tudi po zim. Ja, pač sedim, to mi je še še pač, ne vem, želja, no, da enkrat, ne vem, da imamo tri tekme doma, pa da imamo tri neke road tripe, ne vem, koliko je bilo pač Luksemburg, no. Sem jaz nam vozil. A ja, mislim, da imamo vsi igralci, navijači to, to neko željo, ampak vemo, kako je v nogometu, če, če dobiš nekaj boljšega, boš šel, no. Se doben, tudi, ko so navadne službe, če boš nekaj boljšega dobil, pa da tebi pa tvoje družini bolj ustreza, bo šel, no. Se ni, to ni po mojem dobenih zamer, ampak trenutni plani so, da grem na morje, to je prvo. A nam lahko razkriješ to eksotično lokacijo, kamor greš? Na Tenerife grem, no, tako da. Okay. Sam je pa kratek dopust zdaj, ne? Kratek, koliko 8 dni, tako da pože imam, začnem za svojimi treningi, tako da. Pa še v bistvu reprezentanca je, ne? Pa še reprezentanca, ja, če bom poklican, ampak... To se ne pita, to se zna, ne? Tako da ja, no, dopust bo za mene še krajši, ampak mislim, da se vse, kako bi rekel, splača. Si si še mlad, lej. Ja, se moram delati do 50 leta, tako da. Lahko publiko vprašamo, če ima kdo vprašanje. Sicer mislim, da bote mogli sem prijeti do majka. Ja, tako da, če ima kdo, pač kakršnakoli vprašanje. Rahe gor, gor kar, kar, kar. Saša, minus Saša Jerkoviča. Novinar je tako da prvi. E, Sašo, sam prid sem, ker se snema. Da bo šlo zvočeno. Ja, da bo zvočeno, da bo šlo tudi v audio. Ja, najprej bi eno, dve kratki zgodbi samo zato, da pač, ko sem bral nekoč oziroma poslušal intervju Duleta Savića, srbskega napadalca, ki je rekel, kako je dobil prvi ali, ali svoj edini rdeči karton bliže, v karieri. Bliže ja. ni RTV. Ja, dobil rdeči karton tako, da, da ga je ta štoper, ki ga je čuval, ne, da iz nekega časopisa izrezal njegovo ženo in si jo nalepo na spodnji del dresa in ko ga potem, ko je prišel Dule Savić pred gol, mu je takole delal. Ok, potem je, to so resne stvari, potem je razlagal Peter Vilfan, da je imel Rašo Radovanović v stari reprezentanci na začetku tekme proti Rusiji izmera eno dolgo iglo v štumfu in ko je prišel Tkačenko, ne da, v prvih dveh napadih ga je z iglo bocnil malo. Ok, uvod sem naredil za to, da nam ti poveš, kaj so neke najbolj podle fore, ki jih uporabljajo, pa jih pač recimo mi ne vidimo. Kaj si ti doživel glede tega, ene top 3 nam povej? Ali pa kar, kar si slišal mogoče od drugih vratarjev. In, kjero foro ti podlo uporabljaš? Ja, jaz mislim, da, ti, da tega ni več igle, pa tega to upam, da ni, no. Vsaj pri nas ne, v naši ligi. Mislim, da zdaj so, kako bi rekel, samo tiste provokacije, ko pač... So tudi bile pri meni dve, pa sem jim nasedil, oziroma... Kaj ti rečejo? Ma, mi nič ne reče, ampak s temi dejanji me znervirajo. Kaj sem tudi, mislim, da pokazal mojo, kako bi rekel, šibko točko.
Ja, no, to je to. Na srečo nisem bil kaznovan preko sodnikov, sem bil pa tako drugače, ampak kako bi rekel, da je neka šola, no. Neka šola, itak sem še mlad, se učim in mogoče tle mi ne zamerite toliko, oziroma ko bom pa šel kam ven, pa mogoče ne bo, bo eno dejanje, pa povratka ne bo, no, tako da, hvala. Tako da ja, se učim, moram, kako bi rekel, delati na tem, da moje živčki ne popustijo, no, tako da. Ja, se je bila tudi ta situacija v Novi Gorici, ne, ko ti je on skoraj na roko stopil, kaj je že bilo? Udar me je s kolenom v hrbet, ja. Aha, to je ja, bilo, ja, to je bilo, ja. Aha, in pa in tle si tudi, ne, tam je šla imel kar srečo, da ni bil sem karton. Sem pokazal mojo temno plat, ja. Še kakšno vprašanje? A ja, glede tistega, kaj pa jaz uporabljam, pa nič, nič ne uporabljam. Vsaj ne, da bi javno priznal. Ja, mislim, to nisem še kaj taga naredil, da bi bilo. Vlado vse zanita. Čestitke v imenu vseh. Kako poteka pa recimo izbor novega kluba golmana, v primerjavi pri igralcih recimo, kak vemo, ne, kaj gledajo oziroma kaj si nekak želijo, kako pa to v primeru golmana poteka? Ja, a kako zbiram jaz klube ali kako klubi mene zbirajo? Jaz. Ja, jaz sem itak že moje, kako bi rekel, moje želje povedal mojim pač tisti, ko se ukvarjajo glede mojega prestopa, da hočem biti nekam, da bom brano. Zdaj, to, kar so omenjali lige top 5, mislim, da je nerealno, spoh iz slovenske lige. Hočem biti mogoče nekam drugam, da se bom razvil, da bo dobro za mene, pa tudi za moje dve punci, pa da bom brano, ker če grem nekam, da ne branim, bolj, da sem tle, pa da pač igram, no, teda. Ampak je, tako sem pa rekel, do ben ti ne bo rekel, ja, pridi k nam, pa boš brano. Če ne boš pravi, ne boš brano, tako da moramo se, kaj bi rekel, usest, pa se pogovoriti, kaj je najboljša opcija za mene, za moj napredek, pa da lahko pač, kako bi rekel, še čim bolj pokažem Evropi. Pa taktično pa neč, recimo? Glede, kako hočem jaz? Napredovati? A ja, mislim, kako bi rekel, meni je najbližja mi je italijanska šola nogometa, to je meni najbolj bližje. Da nabijaš čim dlje od gola, ne? Ne, to ne. glede stila branjena, ko ga imam, mi je bolj Italija pisana na kožo, ampak mislim, če bo kjera, bilo kjera druga država, se ne bom branil, oziroma mene bolj zanima, kako bi rekel, nek dolgoročen, kako bi rekel, projekt, oziroma pač neka zgodba. Še kakšno vprašanje? Se ne bi tako, bom rekel, sem žljivi. Ne, lahko. Pač tako, kot si tudi v bistvu napisal na pač Instagramu, no, po zadnji objavi, oziroma po dvojni kroni, mislim, da večerje, no, da si šel tudi skozi eno, bom rekel, tako pot, kjer si tudi že vmes v bistvu razmišljal, da bi pač nehal igrati, da bi pač pustil, pač bom rekel, vse skupi. Mogoče tudi iz nekega pač psihološkega vidika, ne, je mogoče golmanu še težji kot pač v bistvu igralcem, ne, ker se en, ne vem, čakaš šanso, pa jo dobiš, pa mogoče nimaš svoje pač perfektne tekme, ne, gre spet na klub, tudi prvo mogoče počanje, koliko je težko iz pač bom rekel, pač psihološkega vidika se pač dvigati, oziroma koliko recimo neka napaka vpliva na te, pa kaj je bilo na koncu vse in tiz, da je pač prevagal, da še pa zmeri igraš, no, in da te imamo v končni fazi tudi danes tukaj za gosta. Ja, tako ko smo se prepogovarjali, da pač sem, kako bi rekel, kar hodil malo po krog po teh klubih,
In nikjer nisem dobil tiste, kako bi rekel, pravilne minutaže, oziroma nisem se mogel nikjer pokazati, kaj lahko, pa tu sebi nisem mogel dokazati, a sploh sem na tem nivoju, da lahko branim ali ne. In je prišlo resno, koliko leto pa pol nazaj, eno zimo, ko sem resno razmišljal, tudi so bili resni pogovori, da bi nekaj, no, da bomo pač še do poletja, pa je to, ker pač imel sem ženo malo punčko in ni bilo, tudi iz finančnega vidika, ni bilo, kako bi rekel, izvedljivo. Ampak to je bilo, kako bi rekel, pač moja glava, mogoče to je bil problem v moji glavi, ker pač nisem dobil minutaže tiste, ko pa sem hotel, oziroma spet se nisem mogel pokazati na igrišču in agent moj, no, ko mi je že malo od 15. leta, mi je res tu ful pomagal, ni mi pod nikakršnim pogojem pustil, da bi končal to. In potem smo rekli, da pač bomo počakamo še pol leta, ko je pa še pol leta pogodba pri Olimpiji, potem bomo pa videli, kako naprej. No. Tako da, potem pa je itak prišel nov trener, pa debi, pa se je hitro vse obrnilo. No, vzgovor. Se pravi, ti si bil v bistvu takrat zelo resno na točki, da popolnoma nehaš z nogometom. Ja, to je bilo tisto zimo, preden je prišel Žutino. Je bilo, vem, da sem sedel v avto pred Leclercom, ko sem šel po neke stvari. Ne po krofe, takrat če nima krofo. Sem sedel in sem imel z agentom, mislim, da sem da 40 minut na telefonu, kako naprej, kaj naprej, da pač ne vidim smisla v nogometu, da pač imam družino, moram od nečesa živeti. In kako bi rekel, zgubil sem tudi voljo do nogometa. Mislim, ne gre do nogometa, tako prihajanje sada na treningu, ko veš, da pač ne moreš priti zraven, spoče si tretji, ok, če si drugi, še neko upaš na neki, da pač dobiš neko šanso, ampak takrat je bil, kako bi rekel, sem bil najbolj na dnu, no. Pa resno razmišljal, da pač pustim vse in grem neki drugega terat, no. Kaj pa je tisto, kar Matevža Vidoška veseli, oziroma s čim bi se ukvarjal, če bi res prišel do tega, oziroma kaj te drugače veseli v življenju početi? No, nač. Ne vem, kaj bi. Filmi, PlayStation, karkoli. Tudi to. PlayStation sem prodal, ko se me ta mala rodila. Odgovoren časa. Človek. Te moš počakati, da toliko zrasel, da boste skup igrali. Ja, vse sem rekel ko bo moja ta mala imela eno leto, da je PlayStation kupim. Ampak da ga bom sam pržgal vsake toliko, da ne se pokvari. No. Spodobi se, da me človek pač toliko miru prebajti. Ja, da si lahko to prvošne. Ja, da pač, da ko bo polnoletna, da bo lahko igrala pač, ne vem, pri 15. Ampak da ne bo 15 let stal v omari pa v škatli, da ga zagreje malo pa da. Ej, ja. Seveda, spodob se in pravično je pravi. Res je. Mislim, se to je tudi investicija, še kako bo vreden čez 15 let, ne? Ja, sej. Ampak do tega nakupa ni prišlo, tak da. Ne še. Ne še, ampak bom in da bo. Čim bi ona slišal ni pip na PlayStationu, jaz mislim, da. Pol je treba najti igrce take, ki bo še ona igrala. Ja, mislim, da lahko rečem v imenu vseh, ki smo tukaj, da si se nekaj odločil pravilno. Ne? Ja, na koncu se je res izkazalo, ja. Si pa ti usedil za bobne na kongresu? Svit. Jaz sem bolj za bakle, pa za bombe, pa rakete. Pa glasba tudi ne. Ne, jaz vem, da ko smo se z avtobusom vozili do tega, no, do... Do kongresca. Ja, do kongresca. Rečem, aj, dej mi bučar baklo, da zapali na avtobus, pa vem, da je Žiga govoril, ne, a si nor, ne smeš na avtobusu. Sem rekel, alo, jaz lahko vse naredim. Tak da, pa vem, da sem popizal, mislim, ja, ker ni bilo, jaz sem rekel, da hočemo imeti odprt avtobus, da se peljemo na stranje. Sem rekel, tam ta Šinkovec komad, sem rekel, nisi prej rekel, da nimaš avtobusa, bi jaz sam odlomil streho dol, pa se peljemo do centra, tako da. Da, ja, no. Res, to, v Angliji na vsaki tej paradi zmagoviti odprtne. Ja, sej po celi Evropi v bistvu. Ne. Pa pa občasno, ne, ne bomo, kanta ne pod bomo avtobus tem, pade. Prehuda tem. Ja, mislim, da mogoče na zakonč lahko vidi,
ta slavni čent, ki ga je, mislim, da ki je bil in, in po tekmi z Mariborom in na pač kongresu, ne. Mogoče, če bo, če bo publika pomagala Blaži. Ja. To mi vedno žigače, pa ne spet te, pa ne smeš, to ne smeš to ti, kao. Kaj ne smeš. Pa na ti mi je pokažeš, pa rečeš lejno. Žiga pa vedno, a si mogel skozi to, a si mogel skozi to. Skozi moraš to pesem, skozi moraš to. Ti si koroš, ti ne smeš tega. Alo, jaz lahko vse. To je to. Najlepša hvala, ki ste prišli. Ni pa še konc. Konc je podcasta z video, imamo pa še nekaj, no. Pač ni pa še čist konc. Tako da še malo zbranosti. Kdaj pa zrebamo?